še zadnji ovinek. Ja! Ja! To! Okej, tam je tu zelo všeč. Dobrodošljavci, z vami sem GTehnik, pozdravljeni v še enem videu, danes muha. Muha, ne? Začne už ti spizla ven iz moje sobe. Anyway, torej danes bomo spet igrali Forza Horizon 5 in danes imam en poseben avto, da vam pokažem. Ampak ja, še prej gremo na video, ne pozabite se naročiti na kanal, kliknite like, če vam je video všeč, hvala vsem, kliknite like, bistvo pa subscribe, kr kliknite, ok? Pa ne pozabite seveda tudi kodo GTehnik v item shopu, to pa nujno res. Tak, berem komentarje, ok, in bral sem komentarje in vidim vas, vse tiste, ki hočete, da tudi kakšne druge avte sprobam, tak da bom začel tudi malo kupovati avte po vaši izbiri, pa jih predelovati. Ampak ja, danes pa smo tukaj zaradi... ki pa je? Formula 3 je tukaj. Danes smo pa tukaj zaradi BMW-a M2 2020 letnik in sicer moj jezik, ne znam več govoriti. Formula Drift auto. Se pravi, to je prav M2-ka, čisto drift build, karkoli se... Lejte, kak je. To sem na streamu že kazal, pa lejte, kak je. Pač, kot vidite, noter je čisto, pač nič ni noter, pač stripan je noter, cage ima, carbon vrata, carbon je vse povsod, Alcantara je vse povsod, OMP volan, ta digitalen poseben ekran, in pa seveda samo štiri prestave ima. Ima taki posebni shifter, nekdo se je zaletel v mene, hvala lepa. Ima ta poseben shifter, e-brake ima noter in pa seveda, ja, pogledajte, kakaj kole ima. Glej, kakaj angle ima. Glej, kakaj angle. Glej, kakaj angle zavijanja ima to. Ta stvar je insane. V glavnem, ja. To je avto čisto predelan za drift. Boljšega avta za driftat, kot je ta, verjetno ni. Teda bomo danes šli za tem malo driftat, malo ga sprobat. Glej to. Kako to wheel spina brez problema. Drugače, ja, lahko ste tudi opazili, da sem že zbildal M8-ko za dirke in M8-ko za driftat. Tako to bom vse v naslednjih videih pokazal, ne. Ampak javno, danes smo tukaj zaradi tega drifterja, da bomo malo driftali. Tako da, ne vem kaj, ne vem, če mi je ta dizajn všeč ali ne, ne vem, a lahko smo spremeniš ta dizajn? To zdaj pogledal, v bistvu, ker me zanima, če lahko spremenim ta celi livery avta. O, ja, actually, lahko je čist tak, ne, ampak... veš kaj, za drift auto mi je v bistvu všeč, da je tak, ampak me zanima, če so kaki drugi dizajni, find designs. Ja, itak da so. Kaj te vem, eni so mi všeč od tu, ampak... ne vem, ta recimo M Motorsport, da vidimo, kak bi ta zgledal. Lahko napišite dolje v komentare, če imate kak predlog, kaj bi za ta auto naredil, ampak čekaj, da ga vidim. Motorsport, powered by Motorsport. Veš kaj, tam je v bistvu všeč. Ja, veš kaj, bom dal tega gor. Ok, evo, naš M2 drifter. To je pa res ono proper drifter, drifter. Veš, to ni tisto, ko jaz samo prijem pa avto predelam, tak da dam, ne vem, recimo gor drift gume, drift suspension, močen motor, diferencijal, švasnemo, veš kaj mislim, ampak ne, to je proper, proper drift kar. Lego to gre po šrek, to se sploh ne rabiš nič truditi, to je res. Čisto drugi experience je driftat s ta avto in moram reči, da je tudi ful bolj fajn. Veta kaj bi še bilo ful fajn, da bi jaz enkrat v živo znal tako do driftat s pravim avtom. Se bom znal enkrat. Drugače, od tega Formula Drift Packa imamo tako še več avtov kot samo to M2, ampak itak, če poznate mene, vete, da bom prvo itak BMW-a vzel, ne. Ampak, imamo tudi Toyota Supro Mark 4, imamo tudi Mustanga, če se ne motim. Daj, da dosti stvari za sprobati. Ne, res bi mogel jaz enkrat posneti en prav drift video, prisežem to, folk, glej kaj sem zdaj naredil, ko govorim. Pač folk, lahko pričakujete, da bom enkrat res poleti posnel taki proper drift video, koliko pač znam driftat. Evo nas drugače, tukaj smo na tej moji najljubši cesti, tako da gremo zdaj. Se nema, naj bom v četrti ali v tretji, bom probit četrti, da jim za foro.
Ker tak četrta imam feeling, da mi bo vene ovinke pove razfalilo. Tak recimo... Viš, je pover, ampak... Tukaj bi ga lahko bilo res več na voljo. Teda ne vem, bom videl, če bom čutil to jaz potrebo potem, da dam v tretjo, bom dal. Ampak za zdaj gre. Viš kaj, v ta bi nekaj dal v tretjo. Ja, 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 okej, dobro. Malo preveč, sem bil na glasu čist malo preveč. Okej, to je bilo clean, to je bilo clean. To je nice. Všečkam. Zelo všečkam ta drift tule, ta je bil zelo nice. Malo na bremzo, ročna. Clutch kick, whatever. Spet malo preveč na gasu, ampak... Všeč mi je angle, ki ga lahko vzajem s tem avtom, to z dobenim drugim bolj ko ne morem, gled to. Jep, to mi je ful všeč. Okej, to je bilo, to je bilo zelo v redu, pa, opala. Podar sem znak. Ne, se vam pravim, s tem avtom je zelo fajn driftat, tak, ker... Se prav vidi, da je res, res properly nared za to in... Tukaj idi tak lepo. Super. Malo kontra. Pa ga spet vržem poprek, da grem fajno v ovinek. Ja, tudi ta, vse so vsi tak fajni, vsi so tak fajni tu zdaj. Če dam malo v četrto. Zanimivo. Nice, okej. Zelo enjoyable zdaj. Zelo fajni drift experience je bil to. Še zadnji ovinek. Ja! Ja! To! Okej, tam je tu zelo všeč. Vsi so mi ful všeč zdaj bili tukaj. Ej, Mustang! Jaz ga driftam, kaj pa ti delaš? Kaj si ti hecan malo? Malo dol z cesta se pač nija veze, ne. V glavnem ja, to bo to za ta video, upam da ste uživali, če ste. Stisnite like, subscribe, koda GTA in invite in shopu, hvala vsem, ki jo uporabljate. Nič, to je to. Simo v naslednjem video.